Tak, logo zlom. Ja, itak si, sploh po rade se je vidjeti, kaj je bilo polovsko. Ker v jasno tri možem, da se ne vidi. Se ne snema se, jel? Ne. Nikaj ne snema, stari, to bo vse gor. Fail army. To je. Ej, Bogo, a bi eno predstavitev A-10 naredil? Ti po moje, da ne, ker nisem jaz za te više. Bogo, lahko kaj poveš v A-10-ki, če hočeš? Dobar. Lahko imaš mini predstavitev. Ha? Lahko imaš mini predstavitev. Moram, jed. Ej, a lahko kaj v avionu poveš? No, vem. Kaj ti mi povem? Povej malo, koliko let ga že delate. Nisem jaz ta prav, se deva. En mora biti. Tale projekte smo začeli pred dobrimi 11 leti. Skupaj z Markom Selbyom. Te dva, ne? A on je bil, on je bil tudi pri razvoju. Idejni vodja tega. Aha. On je letel z našim Kamalim na Top Gunu leta 2008 in smo v bistvu precej visok se uvrstil. Poka se bil enkrat na njemu na obisku, na Tajskem, so razmišljali, na kaj bi lahko naredil za njim ljuga in pa so na idejo. En z tiste čase je bil tu abnormalno velik projekt. No, si že veš takih podobnih. Podobnih velikosti na trgu. Ampak še zmeraj to velik za dvomotornega aviona. To se pravi, ta v bistvu največji, da je prav. Ja. Jasno smo pa zastavili zadevo, da je bil tu, kad se reče, museum scale. Zdrav, čist maketa, to potatnost. Vse je odzunje, kaj noter ne more. Spravi, več dela z izgledom, kot s performancem, ne? Ja. Potem sem pa cele zadeve lotil, zraven je bil takrat, če Tomaz Meze, ki je on bil v Ameriji, je bil computer design, konstruktor. Aha, on je CAD delal, ne? Na računalnik. Pred nas smo potem te zadeve pripravili do oblike, ki je bila za detajle. Detajleral je pa kolega, iz Avstrije, Mihael Wurm, njegov sin Markus mu je pomagal, on je pa že z nami sodeloval na predelavi Mouda A-10. Sprava ena proti pet. Ena proti pet, osem, ja, ko smo v bistvu iz generacije 3-4 naredili noga, ki je bil pa dejansko maketni za dost, da se daj z njim na svetovom prvenstvu, pač v tej kategoriji. On je povzel komplet detajliranje vseh teh prav modelov oziroma plaks, ki se reče. Dalj kos, ki je še zdetajliran, ki ne dal zdetajliran za terenzga A-10-nje, skel, eleroni. Prej so bili pač obrazino narejen za prototip. Aha, to je pa, to je pa končen zdaj. To je pa zdaj končen, ki se bo naredil še kalup za te prve dve stranki, ki bo in izobavljen bojo imeli že s temi kanonimi aleroni, ki so pa predvideni slučko, da bojo se dali v maketni rez decelerons, kot sem rečel, oziroma split. In ta avion gre na Norvešk, praviš? Avion gre na Norvešk. Tako da ga bomo so še eni maketni dodatki, ki pač pridejo zraven. Še manjkajo, da pač na prototipovih so bili narejeni. Na roke, ročno, pač prototip. Ja, kot maketa, ne. Za cenjsko izdelavo teh dodatkov. Dobro. In koliko časa delate en model? Moje 2-3 mesece, če bi sam naredil. 2-3 mesece, bi se pravil na sam, na model. Ja. Tako ga pa verjetno dle, ne, ker še druge stvari delate, ne. Zdaj se tu praktičen še iz prototipa se ničejo rešitve, pa dodelava v
bo naslednja serija, spet naslednji treh, ki se dela po trih seriji. Aha. Da bo tu pol, pa že več na meni, ne bo treba več zimno, da bojo videli. Že v laufen. V laufen, na pol serij. E, kaj pa modela? Imate to kakšen dejansk 3D model, s kjer ga delate, ali to se je iz fotk? Iz načrtov je bilo narejeno. Iz načrtov? Z originalnih? Z originalnih načrtov bi smo bili dostopni pač. Aha, prek public. Jaz smo, ta kolega je imel dostop, Mike Selby je imel dostop, se pa nekaj mogoljših načrtov, ki smo bili. Aha. Mi smo še militari označali, da smo res probali. Se so tudi verjetno originali se malo razlikujejo med sabo. Ja, kdaj je narejen pa... Ja, bilo ni tako vsi, sploh po radi se jih ne vidiš, kaj bi bili z Mocolovskem. A ja, so... Prosim. Tule niso te, ki so zadnji, veš? Ne. Te formation lights so... Čak sam da Thank you.
Thank you.